smo že napovedali, si letos nadejamo vsaj obstanka v ligi, kljub temu, da zveja to mogoče na skromen rezultat, pa vendar ne, ker po sestavah so ostale ekipe še kar kakovostne, tako da bi bil obstanek dobrodošel za letošnjo sezono. Glede na lansko sezono smo letos v ekipo poklicali še dva nova slovenska igralca, seveda od njih več lahko samo eden zaigra na tekmo kot tujec. Danes je zaigral za nas Kašpočnik, to je igralec Kranja. Poleg njega imamo še drugega igralca Lenarja, to je vedno Kranja. Ob njiju pa smo v standardni postavi vedno Aleš Plesničar, to je brat, pa jaz in še Pavlos Furjan.